Učenci, pozdravljeni. V današnji uri bomo obravnavali tri teme. Najprej bomo zaključili z življenjem v vzhodnem bloku, potem bomo videli, kako se je hladna vojna, na kakšen način se je hladna vojna uradno zaključila, in pa v zadnji tretjini ure bomo pogledali še v tisti del sveta, o katerem se do zdaj nismo preveč pogovarjali, o tako imenovan tretji svet. No, pa se kar lotimo življenja v vzhodnem bloku. Prejšnjo uro smo se pogovarjali o glavnih sporih v bloku. Glavne spore smo razložili. Ostala nam je pa še ena zadeva, ki bi jo morda težko bi rekli, da je to spor v bloku, morda bi bolj sodilo pod lastnosti življenja v vzhodnem bloku ali pa pod, enostavno pod neki grozljiv dogodek v vzhodnem bloku. Namreč malo je tem, malo je dogodkov v človeški zgodovini, o katerih bi se kot zgodovinarju ti obračal želodec, samo ko bi že pomislil na to, da jih moraš razložiti. Mislili smo, da smo za šoa v času druge svetovne vojne doživeli najnižjo točko človeške zgodovine, neponovljivo najnižjo točko človeške zgodovine, iz katere smo se nekaj naučili in je nihče nikoli ne bo več poskušal doseči. Vendar pa se je žal v vzhodnem bloku zgodilo nekaj podobnega in sliši na ime Kambodža. Kaj se je zgodilo v Kambodži? V Kambodži so oblast leta 1975, saj vemo, modrih številk si ni treba zapomniti, od 1975 do 1979 so oblast v Kambodži nasilno prevzeli komunisti. Rdeča je barva komunizma, zaradi tega se ta skupina komunistov, ki je vodila oblast v Kambodži, se imenujejo Rdeči kmeri. In v teh štirih letih, ker so vodili Kambodžo, so brutalno poklali, besedno, 2 do 3 milijona lastnih državljanov Kambodžanov, kar pomeni 25% lastnega prebivalstva. Eno četrtino Kambodžanov, seveda, na kakšen način so jih ali zakaj so jih pobijali, zaradi tega, ker so sumili, da ne podpirajo komunizma, da niso njegovi simpatizerji, da imajo kaj proti. Kako so prišli do teh ljudi z metodami, ki jih že poznamo, z ovaduštvom, s tajno policijo, in seveda, ko so te enkrat osumili, da imaš karkoli proti njim, ni važno, kako zelo si zatrjeval, da nič nimaš proti njim, tvojih besed sploh niso poslušali. No, in na kakšen brutalen način so jih pobijali? Odpeljali so jih na podeželje, odpeljali so jih na polja in so jih streljali po poljih. Tem poljem so rekli polja smrti. In potem so jih pustili tam dobesedno gniti na poljih. Rekli so, da zaradi tega, da bodo postali gnojilo za boljši pridelek. Kaj pa otroci? Težko si jih predstavljati.
Ampak otroke so pobijali na takšen način, da so z njimi do smrti mlatili po drevesih. Ja, prav ste slišali. Otroke so prijeli, so toliko časa odrihali z njimi ob debla dreves, da so zaradi posledic poškodb in udarcev umrli. Ko smo se pogovarjali o, ko smo v prvi konferenci spoznavali totalitarizme, vse totalitarizme, in ko smo potem ob koncu imeli debato, ko smo skušali ugotoviti, kateri totalitarizem bi bil najhujši, smo ugotovili, da je v bistvu zelo težko postaviti, se odločiti, kateri totalitarizem je hujši kot drugi, zaradi tega, ker je pravzaprav eden hujši kot ta drug. Vsi so enako grozljivi. In vrnemo se nazaj k Kennedyju. Demokracija ni najboljša, ima napake, ampak vendarle je mnogo boljša, kakor pa katerikoli totalitarizem. Mislim, da zdaj, ko smo prišli skozi zgodovino totalitarizmov, to zdaj dobro razumemo. Tako, zdaj pa poglejmo, kako pa je prišlo do konca vzhodnega bloka in s tem tudi do konca hladne vojne. Začetek konca pomeni nastop oblasti v Sovjetski zvezi novega voditelja pod imenom Mihail Gorbačov. Mihail Gorbačov se je odločil, da bo uvedel spremembe. No in poglejmo, kakšne spremembe je od leta 1985 naprej. Spet vemo, da se te letnice ni treba zapomniti, samo za zgodovinski občutek. Kakšne spremembe je v Sovjetski zvezi uvedel Mihail Gorbačov in bomo potem videli kasneje, kako je to vplivalo na konec vzhodnega bloka in s tem hladne vojne. Moder kvadrat, tako bi imenil Mihail Gorbačov, nas v učbeniku pelje na stran 39. Pod vir C imamo njegovo fotografijo skupaj z ameriškim predsednikom, ko podpisujeta en dokument, toliko, da si ga boste znali predstavljati. Kasneje vam pokažem tudi eno njegovo karikaturo. Mihail Gorbačov se je zavedal, da se Sovjetska zveza ne more več privoščiti oboroževalne tekme. No, in to tudi vidite na tej fotografiji, kako podpisuje en dogovor z ZDA o tem, da se zmanjšajo napetosti, predvsem v jedrski oborožitvi, kar bi pomenilo zmanjšanje stroškov, predvsem za Sovjetsko zvezo. No, to ni toliko bistveno. Bolj je bistveno to, da je Gorbačov iskreno verjel v komunizem. On je bil prepričan, da je to dober, če ne mogoče najboljši sistem. Zavedal pa se je, da ima napake. Verjetno se pa ni zavedal, kako zelo resne, rečemo se temu, temeljne napake ali pa sistemske napake komunizem ima. Bil je morda nekoliko naiven, ampak iskren. Iskreno je mislil, da se lahko napake komunizma odpravijo, da se komunizem kot sistem lahko izboljša in da bo kot tak priživel, da ga bodo ljudje končno vzljubili. No, in pravilno, dokaj pravilno je sklepal, kaj so glavne pomanjkljivosti komunizma, je pa nepravilno sklepal o posledicah, če jih bo odpravil. No, in dva glavna problema komunizma pa sta gotovo to, da ni demokracije, da ni svobode in pa drug problem, da ni tekmovanja.
In zato se je prav to dvoje odločil uvesti. In to dvoje je uvedel v skupini reform, ki slišijo na dve hecni imeni. Prva skupina reform se imenuje glasnost. No, in zadeva je logična. Če smo glasni, kakšni smo torej lahko? Lahko vpijemo, lahko na glas povemo kaj? Karkoli si mislimo. No, kaj bo torej glasnost uvajala? Glasnost je dejansko uvajala demokracijo in vse, kar se z njo povezuje. To pomeni, najprej odpravila cenzuro, to pomeni, da si lahko povedal, karkoli si mislil in to ni bilo zadržano oziroma se ti potem ni nič zgodilo. S tem je tudi dopustil možnost izbire, da so lahko ljudje izmenjevali mnenja, da so predstavljali različne poglede za pot v prihodnost in so seveda tudi imeli možnost izbire. To je potem logično pomenilo tudi na političnem parketu uvedbo volitev, na katerih se dejansko lahko izbira med večjimi političnimi strankami, ki vsaka zagovarja svoj pogled v prihodnost. No, in vsi tisti, ki so bili prej zaprti po gulagih ali pa zaporih zaradi tega, ker so bili kritiki komunizma oziroma ker je bilo voditelje strah, da so premočne osebe, da bi lahko komunizmu sistemu škodovali in so bili zaradi tega zaprti, jih je zdaj dal izpustiti. Torej, na kratko, skupina reform pod imenom glasnost ne pomeni nič drugega kot uvajanja demokracije v komunizem. No, druga skupina reform ima pa še bolj hecno ime, sliši pa na ime perestrojka. Perestrojka, ja. No, in perestrojka pa ne pomeni čisto nič drugega kot uvajanje kapitalizma, torej socializem kot gospodarski sistem. Je zdaj Sovjetska zveza s perestrojko začenjala počasi spreminjati v kapitalizem, počasi, zelo počasi, in recimo to pomeni uvajanje tekmovanja, uvajanje privatne lastnine, kar tudi pomeni privatne lastnine pri podjetjih, to pomeni, človek se je lahko odločil, da je odprl svoje podjetje in začel tekmovati za kupce, za stranke in tako naprej. Skratka, perestrojka ne pomeni nič drugega kot uvajanje kapitalizma v vseh njegovih lastnostih. No, rekel sem že, da je iskreno verjel, da bo s tem komunizem v Sovjetski zvezi oziroma vzhodnem bloku izboljšal, okrepil, da bo šel ta političen sistem naprej, vendar pa je nepravilno ocenil, kakšne bodo posledice. In tule imam nekaj karikatur, ki nam prikazujejo posledice. Torej, tule imamo Gorbačova. No in tule imamo prvo karikaturo. Kaj prikazuje? Prikazuje njegovo reformo v obliki otroka z imenom glasnost, kako Gorbačova orenk pretepa in seveda maha zastavico demokracija in pa svoboda. Potem pa dol spodaj komentar, če je takšna šele kot otrok, kakšna šele bo, ko bo odrasla. No in seveda, demokracija, svoboda govora, kritika pomeni, da so ljudje končno lahko izrazili svoje mnenje o komunizmu in to je bilo vse prej kot za ljudi sprejemljivo. In to je potem tudi dokončno potem pripeljalo do
konca komunizma, kajti sistem enostavno, ljudje ga enostavno niso več prebavljali, marali, pravzaprav ga verjetno tudi nikoli niso marali, pa če so se s tajno policijo, s cenzuro, z grožnjami, z nasiljem, še tako jih prepričevali, kako je to dober sistem. Večina ljudi je pod zavesti vendarle imela svoje mnenje. No, in druga karikatura, tule do spodaj, pa prikazuje končno posledico reform Mihajla Gorbačova. Tule vidimo simbol komunizma, kako razpada. Dejansko so reforme Mihajla Gorbačova pripeljale do razpada vzhodnega bloka in s tem do konca hladne vojne. In to nam skuša prikazati tale karikatura. No, kakšne spremembe pa so sledile v vzhodnem bloku po teh njegovih reformah? Če so ljudje končno lahko na glas povedali, kaj si mislijo, kaj si želijo, in da komunizem ni tisto, kar si želijo, potem nam že klika, kam nas bo zgodovina pripeljala. Vendar pa vse ni šlo tako zelo zgladka. Pravzaprav se je začelo grozljivo, spet s potoki krvi nedolžnih ljudi. Prvi poskus, da bi komunizem kot politični sistem odpravili, se je zgodil na Kitajskem. Lahko bi rekli, da je bila Kitajska, a poznate tisti pregovor petelin, ki je prezgodaj zapel. Namreč junija 1989, s petletnice si ni treba zapomniti, se je v Pekingu prišlo do demonstracij kar 10 milijonov ljudi. Dobro, za Kitajsko z milijardo, pa takrat je imela 300 milijonov ljudi, verjetno ni problem 10 milijonov ljudi zbrati, ampak vseeno je to ogromna številka. In mislili bi, da bodo dosegli spremembo sistema. Vendar pa so kitajski politiki, komunisti, reagirali tako na takšen način, kot smo tega že vajeni. To pomeni, na ljudi so poslali vojsko, ne samo vojsko, poslali so tanke in streljali po njih. Ljudje so demonstrirali v Pekingu na ogromnem trgu, mislim, da je to celo največji trg na svetu, za dogodek, ki se je zgodil, žal, ironija zgodovine bi se temu reklo. Že odprej se je trg seveda imenoval Trg nebeškega miru, ampak na tem trgu je, po tistem bi rekli, vse kaj drugega postal kot pa Trg nebeškega miru. V tistem dnevu, ko so se kitajski komunisti odločili na ljudi poslati vojsko, je umrlo 2000 ljudi. S tem dogodkom je bil poskus odprave komunizma na Kitajskem dobesedno v kali zatrt in na Kitajskem je še danes totalitarizem, še danes je Kitajska komunistična država, brez možnosti izbire, brez svobode govora. Je pa zanimivo, da Kitajska je pa dokaj uspešno uvedla kapitalizem. To pomeni, je postala en tak kompromis država s komunističnim političnim sistemom in pa s kapitalističnim gospodarskim sistemom. No, in še danes se o teh dogodkih na Kitajskem ne sme govoriti, o številnih zadevah se na Kitajskem ne sme govoriti, so prepovedane teme, Kitajska cenzurira internet, če brskate za prepovedanimi temami, jih ne boste našli,
Vas bodo pa zelo hitro našli kakšni tajni policisti in se z vami pogovorili, in potem več ne boste nič več iskali, če me razumete, kaj hočem povedati. Zanimiv je, oziroma pravzaprav ni zanimiv, pravzaprav pričakovan je odnos kitajskih oblasti, kitajskih voditeljev do tega dogodka, kar pomeni, da nekdo, ki je komunist po svojem prepričanju, svojih metod nikoli v življenju, svojih pogledov na svet nikoli v življenju ne bo spremenil. In vam pokažem en kratek odlomek. Lansko leto, ko je bila 30-letnica, so kitajski voditelji podali kratko izjavo o tem dogodku, ki vse pove. Pa mu prisluhnimo, samo trenutek. Kitajske oblasti ob 30. obletnici pokola na Trgu nebeškega miru v Pekingu branijo takratno ravnanje. Obrambni minister je rekel, da je bilo krvavo zatrtje študentskih protestov pravilna politika. Gre za enega od redkih komentarjev tega dogodka. Na Kitajskem je namreč vsakršno omenjanje dogajanja leta 1989 prepovedano. A ste slišali? Čisto pravilno so torej ravnali, ne? Dobro. Potem pa so k sreči stvari šle v bolj pravo smer. In naslednja pozitivna zgodba se je pa zgodila v Nemčiji in temu dogodku. To je bil en tak simboličen dogodek, ki je napovedoval skorajšnji konec hladne vojne. Namreč govorimo o trenutku, ko je padel berlinski zid. Datuma si seveda ni treba zapomniti, razen letnice. In zgodba, kako je do padca berlinskega zidu prišlo. Zaradi glasnosti, ki se je širila ven iz Sovjetske zveze, so v vzhodni Nemčiji razpravljali politični voditelji vzhodne Nemčije o odnosih z zahodnim Berlinom. In prišlo je na enem sestanku tega večera, 11. novembra, do čudno zapisanega zapisnika sestanka oziroma sklepov tega sestanka. Na tem sestanku so se pogovarjali, da bodo začenjali spet dovoliti, da se gre iz vzhodnega Berlina v zahodni Berlin. Ampak niso pa se še, samo sklenili so, da bodo začeli dovoliti, niso se pa še točno uskladili, na kakšen način, pod kakšnimi pogoji in tako naprej. Niso razmišljali o teh posledicah. In potem je bila tiskovna konferenca, na kateri je pozno popoldne predstavnik rekel, da so razpravljali o tem, da se da iti v vzhodni Berlin. Malo čudno se je izrazil in vprašanje novinarjev, kaj zdaj to pomeni, ali pa se že lahko gre iz vzhodnega Berlina v zahodni Berlin ali ne, je rekel, ja, nisem prepričan, sam mislim, da se zdaj pa že lahko gre. Zelo nespretna izjava in to je v bistvu kot plaz, kot požar je šlo to med vsemi vzhodnimi Berlinčani in sploh niso mogli verjeti, da je to mogoče in začeli so se približevati nadzornim točkam, torej tam, ko so bili prehodi proti zahodnemu Berlinu, peš so začeli prihajati množice ljudi na vse vstopne točke. To je bila seveda policija, vojska vzhodne Nemčije in niso mogli verjeti svojim očem. Nikoli do zdaj se še ni zgodilo, da bi take množice ljudi začele tako zelo spontano pritiskati na mejne prehode in niso niti ne vedeli, kaj reagirati, zdaj streljati po njih ali ne, ali kaj. Ljudje so nam govorili, po medijih je bilo, da gremo lahko v zahodni Berlin, vojska, policija ni bila prepričana, kako ravnati, probali so dobiti kakršnokoli
potrditi, ali je to res, ali to ni res. In potem so se v enem trenutku enostavno umaknili. In vzhodni Berlinčani so začeli hoditi v zahodni Berlin. V zahodnem Berlinu se je tudi to takoj razvedlo in še zahodni Berlinčani so prišli na mejne prehode in to je bila ena morda najbolj ganljivih zgodb dogodkov v nemški zgodovini, ko so se družine, ki so bile dolga desetletja ločene, se niso nič videle, slišale, ko so se kar naenkrat v tistem večeru lahko spet videle, objele, ljudje so iskreno jokali in potem v enem trenutku je bilo zahodnim Berlinčanom vsega z tega skupaj dost in so nekje prilekali macole, kladiva in so se spravili na zid, na berlinski zid in so rekli, ne rabimo ga več, danes ga bomo podrli. In so v tem večeru dobesedno začeli podirati berlinski zid. Potem so pripeljali še večje stroje in torej, če zdaj zgodbo malo skrajšam, potem je s tem večerom je dejansko simbolično prišlo do padca berlinskega zidu. Od takrat naprej sta se vodstvi vzhodne in zahodne Nemčije začeli zelo, zelo intenzivno pogovarjati in v neverjetnega pol leta, dobrega pol leta kasneje, je, tu imate posledico, pa vprašajček, kakšna je posledica. Posledica je, da je bila leta 1990, nekaj pol leta po padcu berlinskega zidu, Nemčija, vzhodna Nemčija, ukinjena in združena z zahodno Nemčijo in od takrat naprej spet obstaja ena sama Nemčija, nosi isto ime, kot je prej nosila zahodna Nemčija, Zvezna republika Nemčija, to je zdaj uradno ime, združene Nemčije. No in en izmed prizorov tega padca berlinskega zidu imate tudi v učbeniku pod Virča fotografiranega, kako množično so se ljudje spravili gor na ta zid. Torej, rekli smo 89. simboličen palec berlinskega zidu, ki vodi v združitev Nemčije in ker je berlinski zid dejansko postal simbol blokovske razdelitve sveta, s tem pa simbol hladne vojne, je leta 1990, sta potem tudi ZDA in Sovjetska zveza podpisala eno uradno izjavo, da zdaj pa se strinja ta, da je uradno konec hladne vojne. To pa še ni vse. V Sovjetski zvezi je potem prišlo do vprašanja, kako naprej, do različnih pogledov, kako naprej, ne bomo komplicirali vse to, vsi ti različni pogledi in nestrinjanje s takšnim načinom, kakor je Sovjetska zveza bila, je potem pripeljalo do leta kasneje, do razpada Sovjetske zveze, torej do uradnega konca tudi Sovjetske zveze, ki je razpadla na številne države. Nekaj o tem smo se pa že pri geografiji v 7. razredu pogovarjali, katere države so nastale iz razpada Sovjetske zveze. In v isto obdobje teh političnih sprememb v vzhodnem bloku pa sodi tudi naša zgodovina, zgodovina Slovenije oziroma Jugoslavije. Torej, če ne bi bilo poskusov reform Mihajla Gorbačova, ki so pripeljale do sprememb v vzhodnem bloku, ne bi prišlo tudi ne do upanja, do drznosti, do poguma za spremembe oziroma za drugačne poglede, za drugačno pot tudi v Jugoslaviji. In to je pomenilo, da je leta 91 Jugoslavija z osamosvojitvijo Slovenije in Hrvaške začela razpadati, vendar pa
je ta razpad bil krval, kaj ti v Sloveniji je izbuhnila kratka, na Hrvaškem 4 leta in tudi v Bosni 4 leta dolga vojna ob razpadanju Jugoslavije. Več o tem pa kjerkrat drugič. In s tem bomo hladno vojno, dogajanje dogodke med vzhodnim in zahodnim blokom tudi zaključili. Za danes nam je ostal samo še pogled v tiste države, o katerih do zdaj nismo preveč govorili, pa tudi tokrat jih bomo pogledali v kratkem in v grobem. To so tako imenovane države tretjega sveta. No, za začetek najprej razložimo, kaj to tretji svet sploh je. Lahko bi rekel, kjer je zdaj prvi, kjer je zdaj drugi svet. Prvi svet je verjeten zahodni blok, drugi svet je vzhodni blok, vse ostalo je pa potem tretji svet. V glavnem pa bi bila boljša definicija tole, da gre za skupino gospodarsko manj razvitih oziroma najslabše razvitih držav na svetu, večinoma za nekdanje kolonije evropskih držav. To pomeni, pod pojmom tretji svet še danes pravzaprav razumemo revne oziroma revnejše, manj razvite države, predvsem v glavnem v Afriki in precej tudi v Aziji, pa deloma še v Latinski Ameriki, ki so bile vse po vrsti nekdanje evropske kolonije. Torej v tem delu sveta se bomo pogovarjali. No in kaj se je v času hladne vojne dogajalo s tretjim svetom oziroma s temi revnejšimi državami v Afriki, Aziji in pa Latinski Ameriki? Stvari, ki jih bom opisal, so najbolj sicer značilne za Afriko, deloma Azijo, še najmanj za Latinsko Ameriko, tako da recimo, če imate zdaj pred očmi predvsem Afriko, si boste najlažje predstavljali. V Afriki smo se precej pogovarjali v 8. razredu, no in zdaj bomo dodali še zgodovinski okvir tega, kar smo se v 8. razredu pri geografiji v Afriki pogovarjali. Prva stvar, ki je v času hladne vojne se začenjala dogajati v tretjem svetu, je tako imenovana dekolonizacija. To izraz oziroma predpono de že poznamo, nekaj obratno od tistega, kar potem sledi. Če je bila kolonizacija tisto obdobje, ko so evropske države raziskovale svet in kamorkoli so prišle, so tisto si prilastile in nikogar niso vprašale, kaj tiste, ki so pred tem živeli, ali lahko ali ne. Na tak način so širile svoje ozemlje oziroma so ustanavljale svoje kolonije. Potem je izraz dekolonizacija obratno od tega. Dejansko pomeni osamosvajanje nekdanjih evropskih kolonij od njihovih nekdanjih evropskih torej držav, ki so jim vladale, ki so jih nazirale. In moder kvadratek v učbeniku nas pelje na stran 40, pod vir A imamo zemljevid, ki nam prikazuje osamosvajanje kolonij v Afriki. No in če pogledate barno legendo, vam približno prikazuje, kako se je širil ta proces. Daleč od tega, da bi od vas zahteval, da si zapomnite, kdaj se je kakšna država osamosvojila, ampak rad bi, da ugotovite, da se to ni zgodilo čez noč,
se to tudi ni zgodilo v enem ali pa nekaj letih, ampak v bistvu, da je trajalo kar dolgo časa, skoraj 30 let ali pa še več. In da, tu bi rekel, ene države so se zelo hitro osamosvojile, nekatere pa zelo pozno, recimo Združeno kraljestvo je zelo hitro prepustilo svoje nekdanje kolonije in zelo hitro prepustilo samostojnost, najdlje časa pa je Francija se torej preprečevala tem ozemljem, da bi se osamosvojila. No, naslednji, to je en pojav, ena lastnost, ki se je dogajala v tretjem svetu. No, druga lastnost oziroma drugi pojav, ki pa zajel tretji svet, je pa bilo tako imenovano nastanek tako imenovanega gibanja neuvrščenih. Kaj pa zdaj je to gibanje neuvrščenih? Glejte, v tej blokovski razdelitvi sveta, ko sta ZDA pa Sovjetska zveza zahtevali, da se moraš odločiti ali si z enimi, ali si z drugimi in če si z enimi, se potem kakor avtomatično proti drugim in obratno. In v teh neprestanih grožnjah in strahu po medsebojnem spopadu in uničenju so številne države rekle, polhen kufr vas imamo vas ZDA in vas Sovjetske zveze, mi se tega nočemo iti. Mi nismo ne za ene, mi nismo ne za druge, mi smo neuvrščeni med ene in med druge. Oziroma, saj uradno hočemo biti neuvrščeni, ne med ene, ne med druge, ne v zahodnem, ne v vzhodnem bloku, mi hočemo biti ena tretja, samostojna, samosvoja pot, mi hočemo biti prijatelji z vsemi. To je bilo sicer tako zelo idealistično, romantično, v praksi je bilo malo manj idealistično, kot se tole sliši. Ampak, ja, te države načeloma niso hotele biti uradno članica ne enega, ne drugega bloka, je pa dejstvo, da sta se oba dva bloka, in to je pravzaprav temeljna lastnost hladne vojne, oba dva bloka sta si prizadevala razširiti svoj vpliv v teh državah, ki so uradno trdile, da so neuvrščene. S tem pa, kot smo se že uvodoma o temo o hladni vojni pogovarjali, s tem sta pa povzročila po teh številnih državah številne vojne in pa nasilna menjavanja oblasti, od katerih dejansko potem v državah ni bilo nobenih vidnih koristi, stvari so šle samo še ene slabše. Seveda vsako nasilje, vsaka vojna, stvari potem samo še poslabšajo. No in tu je še stik z našo slovensko zgodovino. Pravzaprav spomnite se spora Tita z Stalinom, ki se je v zgodovino zapisal kot spor z Inforum birojem. Po tistem sporu je Jugoslavija za nekaj časa ostala čisto sama, ni bila ne del vzhodnega bloka, tudi v zahodnem bloku je bilo do nje torej veliko nezaupanje, kajti imela je socializem, imela je komunizem in v bistvu je Tito po tistem po sporu z Inforum birojem še z nekaterimi drugimi političnimi voditelji držav iz tretjega sveta potem pomagal osnovati to gibanje neuvrščenih. To mi lahko bi rekel, spor z Inforum birojem je nekako tudi tlakoval pot v nastanek gibanja neuvrščenih. Modri kvadratek ob pojmu gibanja neuvrščenih nas vodi v učbenik na stran 41, kjer imamo zemljevid in ta zemljevid, če pogledate podvir C, še fotografija gor. Ta zemljevid nam prikazuje, katere države so uradno trdile, da niso del enega ne drugega bloka, ampak da so članice gibanja neuvrščenih. No in če pozorno pogledate, vidite, da je tudi
Jugoslavija jasno označena z modro barvo, da sodi med gibanje neuvrščenih. Ampak presenetljivo, poglejte tamle Kubo. Tudi Kuba je trdila, da je neuvrščena, pa smo pravzaprav videli, da je prišlo v Kubi do vrelišča hladne vojne. Toliko temu, koliko dejansko neuvrščene so nekatere države članice gibanja neuvrščenih bile. No in še zadnje ključno vprašanje za danes, za današnjo temo in za konec tretjega sveta. Potem, ko so se te države osamosvojile, ko so se nekako ohlapno povezale v to gibanje neuvrščenih, ki je tudi tako idealistično imelo željo, da bi se te države med sabo pomagale, pa se vprašajmo, kako so se pa stvari spremenile, če so se karkoli spremenile, a je šlo na bolj, a je šlo na slabš. Je že v vprašanju, kakor sem ga zastavil, se sluti odgovor, kakšne so bile težave novo nastalih držav. Pravzaprav pomislite na vse tisto, kar smo se pogovarjali o Afriki v 8. razredu pri geografiji. Če odmislimo naravne dejavnike, ki otežkočajo življenje v Afriki, vsi družbeno-geografski dejavniki, torej vsi družbeno-geografski razlogi za to, da je v Afriki tako kot je, izhajajo ven iz hladne vojne oziroma iz nekdanje kolonizacije in potem iz dekolonizacije iz časa med hladno vojno. Za uvod si najprej preberte na strani 40 pod naslov Težave novo nastalih držav, potem pa še na strani 41 svet na prelomu tisočletja, pa si kakšno misel izpišite, potem je pa še malo poslušajte. Pauza, pa se slišimo. No, kaj ste ugotovili? A so dejansko te nekdanje kolonije postale čisto samostojne uspešne države? Daleč od tega. Dejansko so te nekdanje kolonije ostale pravzaprav še naprej odvisne od razvitih držav. Razvitim državam, ki nič drugega niso imele, še iz časa iz kolonializma, so razvitim državam prodajale tisto, kar so jim že v času kolonializma. Torej, prav po cen so jim še naprej prodajale svoje surovine od razvitih držav, nekdanjih svojih kolonialnih lastnikov, vladarjev so pa kupovali izdelke, ker jih seveda sami niso imeli, ker niso imeli ali pa so imeli zelo malo lastnih tovarn. Položaj se torej ni kaj bistveno spremenil, samo da so kao uradno, formalno samostojne. In ker se države se seveda ne morejo razvijati, če nimajo lastnih tovarn, nimajo pa lastnega denarja za razvoj lastnih tovarn, pa nimajo lastnega znanja za lastne tovarne ali pa za uspešno vodenje držav. Zaradi tega ostaja Afrika najrevnejša celina in nobenih dobrih obetov za prihodnost ni. Spomnimo se nepravilno določenih meja, torej iz časa kolonializma, te se v času dekolonizacije niso nič spremenile in to še danes sproža številne vojne, ko hočejo nasilno spreminjati meje, ker niso prej poznali demokracije, ker nimajo te demokratične kulture, tudi zdaj tem državam vladajo diktatorji, seveda vladajo z nasiljem, z orožjem, denar zapravljajo za razvoj vojske, ne pa za razvoj držav, zaradi tega se države ne gre nič kaj na bolje. Kje pa dobijo denar? Sposodijo si ga v tujini, ampak seveda ti si denar sposodiš zato, da bi nekaj boljšega naredil, ker ga boš kasneje vrnil. Ti diktatorji si denar samo sposodijo, ga pa zapravljajo za lastno razkošje ali pa za vojsko, ne vlagajo razvoj države, ko je denar treba vrniti, denarja ni. In so problemi samo še večji. Potem dodajmo temu še demografsko eksplozijo zaradi izboljšanja medicine, ampak ker so neizobraženi, se ni spremenilo njihovo
razmišljanje in tu imamo potem samo še več ljudi in samo še večje probleme, ki vodi, torej večje število ljudi vodi v večjo brezposelnost, v večjo revščino, v večjo lakoto in začaran krog je večkrat in večkrat sklenjen. Za zaključek samo še dve karikaturi. Prva nam prikazuje, kaj se je dejansko spremenilo v Afriki pred dekolonizacijo. Prej je Zahod v bistvu v obliki suženjstva vladal Afriki, danes pa Zahod v obliki torej denarja, predvsem v obliki dolgov, denarja, ki so si ga Afrika sposodila od Zahoda, spet vlada Afriki, kajti te države denarja ne morejo vrniti nazaj. No in zadnja karikatura, kaj nam ta prikazuje? Afrika ima dve uteži na nogi, da ne more iti naprej. Manjša uteža, ampak še zmeraj velika, je dolg, torej tisti denar, ki so si ga sposodili. Ampak glejte, tudi če bi dolg jim odpisali, vsi problemi, ki sem jih prej naštel, so mnogo večji, mnogo večja ovira v razvoju Afrike, kot pa dolg. To pomeni, dejansko glavni problemi se skrivajo tu, zdaj pa tudi poznamo zgodovinske okoliščine teh problemov. Dragi moji, v tem trenutku ne morem reči, da je to to za letošnje leto, zaradi tega, ker žal okoliščine, te izredne razmere, v katerih smo, nam ne omogočajo, da bi dejansko prišli do konca snovi. Ostala nam je še vsa Jugoslavija, ampak več o tem boste pa mogli slišati kjerkaj drugič na kakšen drugačen način. Lepo. Trudil sem se, da bi v čim boljši način posredoval pomembna poglavja naše nedavne zgodovine. Upam, da mi je to kakor toliko uspelo. Ne bom rekel, da bi bilo lepo, ampak vsejen sem se lepo trudil za to, da bi vam bilo čim bolj lepo slediti razlagi. Upam, da mi je kakor toliko uspelo in upam, da se čim prej spet vidimo v živo in nadaljujemo tam, kjer smo zaključili. Srečno!